Toplo dobrodošli v Šparovi spletni seriji ABC Pike z družmi z Anito Šumar. Buče? Bučke? Bučkice? Dodobra smo že zakorakali v jesen, ki nas razveseljuje s pisanim listjem in veliko količino buč. Tokrat bomo skupaj združili sočen in mehak bučni kolač, ki nas svojimi začimbami že malce popelje v zimski praznični čas. Najbolje, da kar zadružimo. Bučo ulupimo in jo narežemo. Odstranimo semena in jo nadrobno narežemo. Sama imam rada takšne malce večje koščke buče v tem kolaču. Ustvarjajo takšno fino strukturo. V ponvici stopimo maslo. Vanjo dodamo narezano bučo. Dobro premešamo in na srednji temperaturi pražimo, da se buča nekoliko zmehča. Nato po njej posujemo sladkor in pražimo še toliko časa, da se sladkor razpusti in da dobimo malce karamele. V tem koraku lahko bučke še malce z lopatko sesekljamo. Potem odstavimo. Pustimo par minut. Na to dodamo koščke čokolade. Premešamo, da se raztopi. Ta bučno-čokoladna zmes naj se nekoliko ohladi. Na to ji primešamo ščepec soli, vaniljev ekstrakt ter začimbnice, kot so cimet, klinčki, piment in beli poper. Dobro premešamo. Na koncu mešamo še puhaste in mehurčkaste druži. In moko. Dobro premešamo, da se vse lepo poveže skupaj. To je eden tistih kolačev, pri katerih uporabimo samo eno posodo. Zmočimo papir za peko in ga razprostremo po pekaču, da se lepo prilega. Zmes za kolač predevamo v pekač. Malo poravnamo. Pokrijemo neprodušno in pustimo na sobni temperaturi 12 ur ali pa celo več. V tem času bo zmes nekoliko narasla in postala prav puhasta. Dobro ogrejemo pečico na 170 stopinj. Če bomo pripravili še bučni premaz, bučo spečemo med peko kolača. Kolač pečemo tako dolgo, da je ražnič, ko ga zabodemo ven, čist. Nato kolač prestavimo na rešetko, da se dobro ohladi. Če želimo, ga lahko premažemo še z bučno-sirnim premazom za dodatno dozo buče. Za bučno-sirni namaz
Že med peko kolača spečemo buče. Po peki odstranimo semena ter meso izdolbemo. Prilijemo malce smetane. Dodamo vaniljev ekstrakt. Ter ščepec soli. Ter spasiramo. Mešamo kremni sir sobne temperature. Če naša bučka ni tako rumena, ji lahko dodamo malce kurkume. Na koncu nežno in počasi vmešamo še sladkor. Kolač po vrhu premažemo. Če imamo radi orehe, lahko tudi te posujemo po vrhu kolača. In na koncu uživamo v njem. Še bolje pa, če ga podelimo in veselje množimo. Pa ti? Obožuješ buče in droži? Zaupaj mi spodaj v komentarju, ali se lotiš tega recepta. Pa naj droži!